Ledene sladice in predvsem sladoledi so tako zanimive, da smo skupaj z srednjimi gostinskimi šolami pripravili lepo knjigo na to temo. To je Ljubljanska biotehniška šola, pa center Piramida Maribor in Grm Novo mesto. Tam so mladi zagnani ustvarjalci pripravili res zanimivih 60 receptov za domačo pripravo sladoledov in ledenih sladic. Seveda je zelo uporabno, če predvsem pri pripravi sladoledov uporabljamo za to primerne strojčke. Vendar, ker tega nimamo prav vsi na razpolago, je pri večini receptov opisano, kako to pripravimo ročno, brez posebnih mešalcev. Zakaj pravzaprav tudi doma kdaj pripraviti sladolede in ledene sladice? Zato, ker natančno vemo, kaj bomo uporabili, kakšne sestavine so v tej sladici in take sladice so z medom, mlekom, kokosovim mlekom, pudingi, sadjem, smetano. Skratka, uporabljeni so tudi bolj inovativne zadeve, recimo s pivom, vino, seveda kava je pogosto sestavina, cimet, razne začimbe. In tako lahko pripravimo zanimive domače ledene sladice, ki so poleg tega še zagotovljeno zdrave in paša za oči. Najdemo sladice s čokolado, pudingi, kavo, potem take, ki so v lončkih, kornetih, vključene ledene sladice tudi v pecivo. Skratka, mnoge ideje, nekatere tudi bolj eksotične, s pistacijo, pivom, vse pa so slastne za vroče poletne dni. Tako da toliko idej na enem mestu, ki so tudi prava paša za oči, je res dobro imeti pri sebi za popestritev jedilnikov od odraslih obiskov do malih otrok.